30, ki odhaja na svojo današnjo demonstracijsko vožnjo. Glavni bojni tank T-55 so uvedli v uporabo leta 1958, proizvajali pa so ga v Sovjetski zvezi, pozneje še na Česko-Slovaškem in Poljsko. Tank T-55 je svojevrsten rekorder. Gre za najbolj množično proizveden tank v zgodovini. Narejeno jih je bilo preko 100 tisoč v vseh različnih oblikah. JLA je prve rabljene tanke T-55 uvozila iz Sovjetske zveze leta 1963. Glavni bojni tank zdaj iz slovenske vojske. Ni res. Kam imajo? 55 ke imajo? 40 imajo. A ja? Sto je to? To ni to. Mislim, to je 72. A ja? Sorry, no. Lahko si predstavljam, da če se niti, ko gre tam mimo, ne moramo kaj dosti slišati in pogovarjati, tako je šele noter, v notranjosti tega vozila. Ej, zato 45. Kako zmanjka prostora ne. Za črepanje in pogovor, kaj ti hrubo je res povredo, zato so morali fanti res uspravljati na rovni, da so to ne spravljali in pogon. Leta 91, kot rečeno, smo imeli 1900 tankov vseh izvedenk v JLA. Po razpadu pa je teritorijalna obramba Slovenije prevzela 90 tačnih tankov. 30 vozil pa je bilo moderniziranih v standard M55S. Šteje posadko 4 članov, debelina oklepa je 39-203 kg. Masa je 36 ton. Oborožen je 100 km. Težko se vle. Eno glas gospodu Kruske se tudi za tole vožnjo. Veš kaj, tukaj me je takim menjalnikom, ko je eno zaključno na robe, pa je to moče. Ja, ne stavili, pa so odpravljeni na sled. Tako kot te šrma zilo. V ono šrmano, gre cel sprednji del dol. Sedani vožnji pa je odpravljal funkcijo navigacije in parkirnih senzorov. Fanta se boste sedaj zamenjala in videli bomo v delu sejecala sanj vožnji proti letalski top spac. Letale zna biti, da jo bo vrtel, ker ima... Spac je to. Tam dva, taj ti si me sam voznika, veš. Kaj? Nek spac. Ja, kot anti-aircraft. Letale imel sam paintballer, da ne bi bilo prijetno, če je to uno zadane. To je še jedno 20 minuti. Ja, 47. Holy fuck. Ni čuna, da je OP over thunder. To ubija tigre, če se nekaj polopi. War Thunder. Balanced game, yes, yes. Proti letalski problem.
Da, ta na kupoli, no veš, tam na kupoli 10 centi. 15. Kot lahko že samo ime pove, je namenjen borbi proti letalski borbi in že na oko lahko vidite, da je oborožen s dvema topoma 57 mm. Kako je? Sami lahko vidite, za kako konkreten in kako konkreten stoji. Ja, pa še ne, v bistvu pa ne se jeste. Če ga konkreten človek, kot je naš danes. Mislim, je so fucking cool, ajmo to. Ja, si ste videl Deep Shop, se ti se da imajo še 3 zaloge. Where did it go? Se ti se lažje, da se ti to. To ima samo 200. Ima pa 50. Cirka, ja. Ja. Gled na temu je taka, ne. Tu spredi, taj ful. 50. Ja, ja. Parkirna kamera in senzori so vključeni brezplačno. Pa vam je hoštiri, pa zdaj dva dni, pa vas vedi. 45.